Kada je mlada članica družine staršev okrog sveta, ki v Sloveniji šteje že skoraj 10 tisoč, sama je kot v mladosti prejemana ultimo pomoč v času vojne v Bosni in Hercegovini, danes ona pomaga drugim, je precej aktivna tudi na drugih nevladnih področjih in tako smo se odločili, da ravno njo povabimo na terenu Zambijo. UNICEF Slovenija bo prvič po vzoru prakse iz tujine odpeljal darovalko na teren. To je namreč izjemnega pomena, saj ona dejansko glasnik vseh, nek način glasnik vseh darovalcev v Sloveniji. Na lastno oči se bo lahko prepričala, kaj UNICEF na terenu dela, kakšne programe izvaja. Če rečem čisto tako preprosto, kam gre darovalčev denar? Glede na to, da sem videla, da je kar v šoku, seveda smo to tudi pričakovali, bomo seveda z vsemi pomagali in vse skupaj mi organizirali. Čakajo nekaj teh čisto takih formalnih viza, cepljenja in take zadeve, ampak bolj pa mislim, kot je sama zelo, zelo zavzeta in aktivna na različnih področjih, da bo bolj zanimalo, kaj konkretno UNICEF dela, kakšni programi se izvajajo, kaj bomo se tam videli, kaj bomo snemali, kako bo zgledal sam potek poti. Jaz jo bom tudi povabila, da se nam pridruži, ker je študentka marketinga pri malo bolj teh planiranju scenarijev, zgodb in spravi, malo bolje bomo spustili v samo bistvo poteka poti in kampanje.